Lepo pozdravljeni. Drugi majski teden je postregel s pestro paleto dogodkov. Tako današnja kronika tedna prinaša nekaj poudarkov sej jeseniškega in bohinjskega občinskega sveta. Govorili bomo o obetih kranjskogorskih turističnih delavcev za poletno sezono. V kulturnem kotičku se bomo odpravili v Liznikovo domačijo in Slovenski planinski muzej. Ljubitelje športa pa čakata še prispevka s tekmovanj gorskih kolesarjev in kickbokserjev v Kranjski Gori. Bohinjski svetniki in svetnice so se v četrtek zbrali na šesti redni seji. Med drugim so obravnavali pravilnik o dodeljevanju državnih pomoči za spodbujanje razvoja gospodarstva občini Bohinj, odločali o spremembah odloka o plovbnem režimu ter pravilnik o sofinanciranju ohranjanja kulturne dediščine, tradicionalno sušenje krme v Kozovcih. Bila so poročila OZG-ja Gorenjske, bilo je poročilo knjižnice Radovljica, bilo je poročilo osnovne šole, ki žal ni, o katerem svet ni odločal, ker ga ni pogledal še nadzorni odbor in bomo to opravili na naslednji seji. Bilo je tudi poročilo policijske postaje Bled, komandirja in pa seveda, rekel bi, najtežja točka dnevnega reda je bila podelitev oziroma pravica do plovbe ladice Zlatorog po Bohinjskem jezeru. Moram reči, da mi je občinski svet naložil kar težko nalogo, nehvaležno in da moje mnenje je sicer drugačno, vendar se moram vsem kot župan pokoriti sklepom občinskega sveta in to bom tudi storil. Dejstvo pa je, da se je dana bila dana tudi pobuda, da se krajevne skupnosti in pa svetniške skupine podajo predloge za spremembo statuta, tako da moram reči, da je bila kar naporna seja, ampak smo jo pač uspešno zaključili. V četrtek so zasedali tudi jeseniški svetniki in svetnice. Na šesti seji v tem mandatu so potrdili predloge štirih odlokov z področja gospodarstva, se seznanili s poročili o delu oziroma poslovanju razvojne agencije Zgornje Gorenjske, o izvajanju gospodarske javne službe oskrbe s toploto na območju občine Jesenice ter o realizaciji akcijskega programa varstva okolja. Predstavljeni sta bili tudi informacije o poslovnem načrtu Jekoina ter o pripravi državnega prostorskega načrta za dograditev predora Karavanke. V zvezi s slednjim so sprejeli sklep, da občinski svet občine Jesenice od vlade ter ministrstva za okolje in prostor zahteva, da se pri pripravi DPN upoštevajo vse zahteve, ki sta jih občina Jesenice ter krajevna skupnost Hrušica podali v času javne razgrnitve osnutka državnega načrta za drugo predorsko cev, ter da podpirajo tudi predloge, ki so jih v času javne razgrnitve in na javni obravnavi osnutka podali občani, politične stranke in neodvisne liste ter druge zainteresirana javnost. Svetniki so potrdili tudi prenehanje mandata članov občinskega sveta občine Jesenice in hkrati predsedniku odbora za proračun in finance ter člana komisije za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja doktorju Ahmedu Pašiču ter za predstavnika občine Jesenice v svetu javnega zavoda Razvojna agencija Zgornje Gorenjske imenovali Igorja Arha. Svetniki so po hitrem postopku potrdili spremembe odloka o gospodarskih javnih službah, s čimer se iz odloka izuzema dejavnost oglaševanja in plakatiranja. Občina Jesenice bo v nadaljevanju pripravila razpisno dokumentacijo za izbiro izvajalca te dejavnosti na območju jeseniške občine, ki pa ne bo podvržena pravilom na področju gospodarskih javnih služb. V drugi obravnavi je bil sprejet odlok o dodeljevanju sredstev občinskega proračuna za sofinanciranje priprave in izvedbe turističnih prireditev v občini Jesenice, v prvi pa odlok o dodelitvi pomoči za ohranjanje in razvoj kmetijstva, gozdarstva in podeželja v občini Jesenice. Še en od sprejetih odlokov v prvi obravnavi je bil odlok o dodeljevanju finančnih vzpodbud za razvoj gospodarstva. Poletna sezona je pred vrati in veselijo se je tudi turistični delavci, ki upajo na dobro vreme, ki bi v dolino privabilo veliko večdnevnih in tudi enodnevnih obiskovalcev. Napovedi so za zdaj odlične.
Ja, glede na napovedi naših hotelirjev si obetamo dobro sezono. Tudi napoved vremena, da bo poletje toplo in suho, je za Kranjsko goro dobra, saj v vročih dneh obiskovalci zelo radi pridejo na naš svež zrak. Naša poletna sezona bo pravzaprav v znamenju kolesarjenja, saj bo poleg te tekme za evropski pokal, ki prihaja ta konec tedna, v Kranjski gori še cela vrsta kolesarskih dogodkov, od Alpe Adria, bike festivala v juniju, pa vse do Juriša na Vršič v začetku septembra. Kolesarjenje je vedno bolj pomemben turistični proizvod in Kranjsko goro obišče mnogo kolesarjev. Pri nas najdejo zadovoljstvo tako tisti, ki se želijo adrenalinskega spusta na kolesarski stezi na Vitrancu, kot tisti, ki želijo uživati na daljinskem kolesarjenju, saj imamo odlično kolesarsko od Jesenic pa vse do meje v Ratečah in naprej v Italijo. To pa ne bodo edini dogodki, ki bodo zaznamovali poletno sezono. Zanimivo bo tudi na trgu na Gorici v Kranjski gori. Preko celega poletja bodo potekale prireditve. Začnemo že konec junija s Kekčevimi dnevi, 10-dnevni dogodki, potem pa celo poletje pod imenom Poletje pod Vitrancem, se bodo zvrstili različni koncerti praktično vsak dan od 8. ure naprej zvečer. V Hitu Alpineji si prav tako prizadevajo že zdaj privabiti čim več gostov, tako domačih kot tujih. Stavili bodo na kakovostno ponudbo in v povezavi z ostalimi turističnimi delavci tudi na zanimivo poletno dogajanje. Gre za klasične trge, ki jih je v Kranjski gori zelo veliko, nekaj takih, ki se bolj odzivajo v zimskem obdobju, nekaj v poletnem. Seveda pa dodatno iščemo tudi nove trge. Zdaj pri prvih, seveda omenjam Italijo, Nemčijo, Veliko Britanijo in pa države, kot so Hrvaška, Srbija in pa zlasti seveda Slovenija, kot naša najpomembnejša pač izhodiščna država. V tem, ko gre pa pri novih trgih, pa zlasti za nekatere azijske in bližnje vzhodne trge, ki bojo pa tudi deležni precejšnje pozornosti. Poleg tega pa, če preskočimo iz nacionalnih skupin gostov v segmente gostov, bomo bistveno bolj poudarjali trženje na segmentih, ki so vremensko manj občutljivi. Zdi se nam pomembno, da zmanjšamo občutljivost od, ali pa odvisnost, delno odvisnost od vremena, tako da bomo zlasti spodbujali kongresni sektor turizma, igralniške goste, glede na to, da Kranjska gora ima igralnico, ima igralni salon in nam ta segment tudi bistveno hitreje zdaj narašča. In pa seveda športnike v smislu športnih dogodkov, športnih tekmovanj, športnih priprav, kempov in tako naprej, ki je pa tudi segment turizma, ki je zelo v sponu in je zaradi tega deležena še prav posebej podarjene pozornosti. In kaj kažejo prve rezervacije? Vidimo že, da bo junij zelo uspešen, julij, avgust pa tudi zaenkrat kaže ta dobro. Je pa res, ne, da se precejšen del rezervacij pojavi v zadnjem hipu, tako da smo aktivni tudi na tem področju in recimo z dnevnim prilagajanjem cen in tako naprej, potem tudi za last minute ponudbo skrbimo, da je zelo uspešna. Tukaj smo imeli po zimi zelo dobre izkušnje, zlasti meseca februarja in ne vidim razloga, da ne bi podobne zgodbe peljali tudi poleti. Obiskovalci pa so že nekaj časa dobrodošli tudi na kranjskogorskih smučiščih. V kolesarskem parku, na poletnem sankališču in po novem tudi v posebnem orientacijskem parku. Ja, leto smo začeli zelo zgodaj, v petek 24. aprila. Obratujemo čez teden, od petka do nedelje od 9. do 17. ure. Je seveda res, da smo za čas Evropskega kolesarskega prvenstva odprli tudi čez teden našo sedežnico, zato da bodo lahko vsi tekmovalci trenirali na sami DHL progi. In pa seveda konec meseca maja, začetek junija, odpiramo na zgornji postaji Vitranca 1 tudi orientacijski tematski park Kekec. Tukaj bodo lahko družine z otroki oziroma tudi vsi ostali obiskovalci na zgornji postaji Vitranca v radijusu 500 metrov obiskovali Kekčeve junake. 5 tematskih točk bo, liki Kekčevi junaki bodo postavljeni iz lesa,
Na posameznih točkah se bodo lahko otroci in seveda tudi njihovi starši izobraževali, predvsem pa želimo dati poudarek tudi na vsebini ob našem Bedančevem domu, gostinskem objektu, tu bo tudi izhodišče in seveda bomo ob Bedančevem domu na zgornji postaji postavili tudi Kekčev kotiček, tako da bodo lahko otroci mirneje počakali tudi na spust z našim poletnim sankališčem in pa ta tematski orientacijski park bo vsem družinam namenjen brezplačno, seveda pa si žičničari želimo, da bi vsako leto dodajali v času zime in seveda tudi poletja nove turistične produkte in to nam je, to nam nekako tudi uspeva. Od 29. do 31. maja bo v Zgornjesavski dolini šesti dan Alpske konvencije. V Mojstrani organizirajo vodene pohode in rekreativno kolesarjenje z bogatim spremljevalnim programom ter posvet. Na dan Alpske konvencije zdaj poteka leto že šestič in moram reči, da sem kar vesel, da je to Mojstran, kajti se kakor tudi to nekaj pripomore k promocije Mojstrane, predvsem pa njenega gorniškega ozadja, če temu tako rečem. Letos smo se odločili, da zadevo izvedemo v dveh dneh. 29. bo nekako seminarski del, kjer bo predstavljeno poročilo o stanju Alp. Potem se bomo pogovarjali o problemih, ki jih imajo gorska območja. Popodanski del pa namenjen tudi projektu Planinske vasi. Tako da jaz mislim, da bo to ena priložnost nekega preseka dela tudi na konkretnih primerih, kako Alpsko konvencijo uresničujemo. No, potem pa 30. bo pa tisti, da rečemo, športno-rekreacijski del, kjer bodo udeleženci imeli možnost kolesariti v Dolino Krme, si ogledati tudi Radovno na pohod po poti Triglavske Bistrice Vrata ali v Radovno. V Radovno si ogledati te krajevne znamenitosti od Podsredje domačije do Snakove žage, Lipe in tako naprej. In se popoldan zopet ob drugi uri vidimo pred muzejem, ker bo potem ta kulturni del programa, na katerem se delujejo tudi gostje iz drugih delov Slovenije in pa tudi iz sosedne Italije. In kakšen je ponavadi odziv na Alpsko konvencijo? No, jaz mislim, da je odziv je tako, ne. Kot ugotavljamo, je vedno boljši, to se pravi, rabimo nekaj časa Slovenci, da neko predlitev vzamemo za svojo. Kajti seveda sam naslov dan Alpske konvencije relativno deluje mogoče tako zelo osko formalno, ampak ljudje so tukaj spoznali, da gre kar za nekako prijetno rekreacijsko, družinsko druženje in verjamem, če bo le vreme služilo, da bodo letos še več ljudi kot zdaj. Nadaljujemo s kulturnim dogajanjem. V Slovenskem planinskem muzeju v Mojstrani je bil petkov večer posvečen Nepalu, ki sta ga v zadnjem času prizadela dva močna potresa. Dogodek je imel dobrodelni značaj. Najprej so odprli gostujočo fotografsko razstavo o himalajskem vodju Alešu Kunavarju. Razstavo Muzeja novejše zgodovine sta pripravili Kunavarjeva žena Dušica in Jožica Šparovec. Razstavo pa je svojim gradivom dopolnil alpinist Peter Podvornik. Odprtje razstave so pospremili s kratkim predavanjem o Aleševi alpinistični poti in projekcijo njegovega filma Dežela Šerp iz leta 1962. No, moram reči, da je Aleš od prvega stika s Himalajo, Trisul 60, ko je bila prva jugoslovanska himalajska odprava, ves čas bil tiho povezan s Himalajo. No, 62-ga sta šla z prijateljem Mirinom na ogled ciljev, no, potem so sledile odprave, predvsem pa se je navezal na Nepal z šolo za gorske vodnike in je imel vedno cilj, da domačini ne bi bili samo spremljevalci odprav, ampak da bi stopili na čelo trekinških skupin in pa da bi bili enakovredni plezalci v steni. No, to se je po 35 letih uresničilo, se so njegovi prijatelji vsa ta leta hodili v šolo kot inštruktori in pa vodje pač teh tečajev. Tako da je dolgo, tudi toliko let po njegovi smrti ta povezanost z Nepalom in našimi alpinisti še vedno drži. Odprtju razstave sta sledili projekcije nagrajenih filmov Sunakali in Puntejevo kolo.
Dogodek v Planinskem muzeju je imel dobrodelen značaj, saj so zbrane donacije namenili projektu za pomoč otrokom Namaste Banepa. Ja, na tošnji večer je, kot je znano, posvečen pomoči Nepalu. In sicer imamo na ključje, da odpiramo razstavo Aljaša Kunavarju, ki je leta 1979 dal tudi idejo za postavitev slovenske šole za gorske vodnike, s katero je Slovenija veliko pomagala narodov Nepala, oziroma šerpam, da so pridobili alpinistično znanje, s katero so pričeli potem seveda tudi komercialno se ukvarjati z vodništvom. No, tisto, kar je pa poslanstvo našega muzeja, je pa seveda tudi beleženje vse te himalajske zgodovine in ob tem čutimo dolžnost, da ne samo beležimo in nekako prezentiramo te velike dosežke, ki so jih Slovenci ob pomoči Nepalcev dosegli v Himalaji. Naša dolžnost je, da se tudi z takim dobrodelnim večerom nekako nepalskemu narodu oddolžimo oziroma v ti težkih trenutkih preskočimo na pomoč. In seveda, to je tisto, kar govorimo o neki zunanji dejavnosti Slovenskega planinskega muzeja, mi se tega zavedamo in tako je nastala tudi ta ideja skupaj z Društvom za gorsko kulturo, ker vsako leto predstavimo tudi nekaj filmov iz tega festivala, ki ga to društvo prireja in za ta dobrodelni večer smo pač pridobili dva nepalska filma, tako da tudi v tem delu nekako sledimo temu poslanstvu, ki ga imamo. Gostujoča razstava o Alešu Kunavru bo v Planinskem muzeju na ogled do 14. junija. Tudi v Liznikovi domačiji v Kranjski Gori so odprli novo razstavo. Tokrat si lahko ogledate poslikave, ki so služile kot nekakšni romarski kažipoti. Razstavo je pripravila Kranjska enota Zavoda za varstvo kulturne dediščine. Razstava je bila prvotno postavljena v Pocarjevi domačiji lansko leto in zdaj pravzaprav čez eno leto prihaja v Kranjsko Goro. Razstava prikazuje poslikave na kmečkih hišah v dolini, v Gornjesavski dolini in tudi drugod po Gorenjskem. In sicer smo z njo želeli opozoriti na to, da je tukaj pravzaprav nekoč vodila glavna romarska pot na Svete Višarje, ki so bile dolga stoletja najbolj pomembno romarsko središče na tem območju. In poslikave na kmečkih hišah po pripovedovanju, predvsem Božjepotne Marije, so opozarjale na to, da so romari lahko v teh hišah prenočili ali pa dobili hrano in pač tisto, kar so potrebovali na svoji poti. Opozorili smo tudi na to, kako so te poslikave nastajale, katere motive lahko srečamo na kmečkih hišah in pa na to, da pravzaprav je danes to ena pomembna kulturna dediščina, ki si zasluži tudi ohranjanje in pa verjetno malo več pozornosti. Razstava Pojmo pojmo na Božjo pot bo odprta do 12. junija. Šport. Ta konec tedna je Kranjska Gora gostila kolesarje iz vse Evrope, ki so se pomerili v kolesarskem parku pod Vitrancem. Dogodek bi sicer moral biti v Mariboru, a je bil tam odpovedan zaradi stečaja športnega centra Pohorje in posledično zaprtega kolesarskega parka pod Pohorjem. Gre za evropsko prvenstvo, v udeležbi z vse Evrope, je odprtega tipa, se pravi, prijavi se lahko vsak, ki ima željo tekmovati. In na ta način smo zbrali cirka 450 tekmovalcev, disciplina je pa DH ali pa downhill po slovensko ali pa spust, no, po slovensko. Organizatorjem so naproti pristopili tudi člani in članice turističnega društva Kranjska Gora, ki se zavedajo, da je dogodek odlična promocija Zgornjesavske doline. Stroški organizacije takšnega prvenstva so kar visoki in prostovoljci vemo to in vedno pomagamo, če se le da, tako da tudi letos bomo poskrbeli za to, da bo na progi vsak dan 20 prostovoljcev. Sicer je težko zbrati te prostovoljce, ampak strani turističnega društva Kranjska Gora smo že kar nekako navajeni na te akcije, tako da ta konec tedna z velikim veseljem menimo, da je to tudi zelo dobra promocija, ne samo za kolesarsko destinacijo Kranjska Gora, tudi za naš kolesarski park. Seveda bodo pri izvedbi te prireditve pomagali tudi naši žičničari, glavnina dela že upravljenega, predvsem pri pripravi proge z našim upravljavcem, tako da upamo tudi na nekaj vsaj delno lepega vremena, da bo v Kranjsko Goro prišlo tudi veliko
obiskovalcev, spodbujati te naše tekmovalce, ki prihajajo iz celotne Evrope. Je pa seveda to tudi dobra promocija in dobra popotnica za naprej, če bi se v Kranjski Gori odločili na nivoju kraja, da pač takšna evropska prvenstva prirejamo tudi v bližnji prihodnosti. Pestro športno dogajanje je bilo tudi v dvorani Vitranc, kjer je potekalo tekmovanje v kickboksu. Vtise je strnil Bojan Makovec. Dvorana Vitranc, danes popolnoma prenovljena. Tule profesionalen ring za profesionalne borce. Tule v dvorani Vitranc je res prav napeto vzdušje. Ljudje se zbirajo, zbirajo se navijačice, zbirajo se navijači. Danes smo tule doživeli že prvi World Kickboxing Fight oziroma prvi evropski pokal v kickboxingu. Nastopale so udeleženke in podeleženci šestih držav iz Avstrije, Srbije, Bosne in Hercegovine, Hrvaške, Romunije in pa Slovenije. To so bile borbe amaterjev čez cel dan, no zdaj pa tule v pričakovanju prvih profesionalnih borb. Videli bomo 7 borb in sicer v K1 in pa Mixed Martial Arts. In pa seveda za konec večera se bo tule v domači dvorani Vitranc, lahko rečem, pomeril seveda domači Matador, vsi ga poznamo. To bo zadnji, 7. fight oziroma 7. borba večera, ko se bosta spopadla predstavnik Bosne in Hercegovine, Bahrudin Bahmić in pa seveda domači Matador iz Podkorena, Denis Porčič, Čorčip. In tole je prvi gala Fight Night v Kranjski Gori in pa seveda po besedah organizatorja oziroma idejnega vodja tega projekta Edija Latiča daleč od tega, da bi bil zadnji. Tako da se nekako v dvorani Vitranc začenja nova zgodba. Tule so z nami prav vsi sodniki iz Mednarodne kickbox zveze, imamo tudi ringers in pa seveda imamo tudi profesionalne borce, ki komaj čakajo na svoje prve borbe v Kranjski Gori. Denis Porčič, Čorčič, Čorčič. 16. borba, oziroma še ena borba, zmaga, domača dvorana, domače občinstvo, nor feeling verjetno zate. Ma ja, dober feeling, sam nisem bil ta prava borbi. Veliko bolj znam narest, ampak ne vem, kva me nazaj drži. Mogoče preveč tega dela, ki ga imamo, ali pa, ne vem, ali pa res ta roka, ki že 3 mesece imam v šraufih. Tako da ne vem, skozi na to misliš, veš, da nam sem udarc preletu. Zdaj se mi pa zdi, da imam spet malo, kaj poškodovan. Bomo videli, kva v doktor zdaj povedal. No in če doktor pove, da je v redu, kdaj pričakujemo naslednji tvoj fight? Če je roka v redu, imam 16.6. v Trstu. Tako da se vidimo tam, ne? Če bo Aten šel z nami. Super. Konec tedna so na jezercih v gozdu Martuljku tekmovali tudi mladi gasilci. Pomerili so se v orientaciji. Ja, tako je sicer. Gre za mladinsko tekmovanje v orientaciji. Tekmovanje izgleda takole. Otroci hodijo po progi, vmes izvajajo kontrolne točke. Pač tema je pa seveda gasilska, na nek vežejo vozle, nek prenašajo vodo, pa tudi testi so iz področja gasilstva. Udeleženci so iz celotne občine, se pravi od moje strane do Rateč, imamo 6 društv, skupaj je pa to približno nekaj čez 100 otrok. Se pravi 30 ekip, 35 ekip, ekipa pa sestavlja trojko. Zdaj pa k dogodkom prihodnjega tedna. V ponedeljek ob 17. bo v prostorih Društva upokojencev Jesenice predavanje o Maroku. Predavanje pripravlja Stane Arh. Otroci bodo na svoj račun prišli v torek, ko se bodo v Korenovi hiši na Stari Savi na Jesenicah lahko igrali stare železarske igre. Igre se začnejo ob 17.
V sklopu projekta Tedna vseživljenjskega učenja bodo tudi letos v občini Jesenice pripravili parado učenja. Parada bo v sredo od 14. do 18. na trgu na Stari Savi. V sredo bodo na sedežu krajevne skupnosti Blejska Dobrava potekale brezplačne ultrazvočne meritve kostne gostote. Meritve bodo med 10. in 12. uro ter med 14. uro in 16. uro in 30 minut. Še ostajamo pri sredi. Ob 19. bodo v avli gledališča Toneta Čufarja na Jesenicah odprli fotografsko razstavo Sande Ž. Fajfarič iz Celjskega svita. Razstava nosi naslov Sence. V četrtek ob 18. bo v Kosovi graščini na Jesenicah odprtje razstave in muzejski večer z naslovom Vojni plakat od 1941 do 1945. V soboto 23. maja se lahko odpravite na izlet s Tomažem Pšenico v Klevevž, Frajzinško posest na Dolenjskem in okolico. Odhod bo ob 6. izpred Merkatorjev Mojstrani. Prijave bodo sprejemali v pisarni društva Kut Jaka Rabič v ponedeljek od 18. do 19.30. Za konec pa še malo ljudske modrosti. Zofka nas je pošteno zalila, tako da se nam, kot kaže, obeta lepo poletje. Mi vam želimo že lep prihodnji teden. Do našega prihodnjega snidenja pa vam želim še lep pozdrav.